Hvaljen Jezus, imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. O Gospa moja, o Mati moja, Tebi se vsodarujem in da se Ti vdano izkažem, Ti danes posvetim. Svoje oči, svoja ušesa, svoja usta, svoje srce in sebe popolnoma vso, ker sem torej Tvoja, o dobra Mati. Varuj me, brani me, kakor svojo last in posest. Amen. Marija, pomoč kristjanov, prosi za nas. Imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Lepo pozdravljeni. Prihajajočih dneh prihaja novo šolsko leto. Vsi smo že v pripravah, tisti, ki imamo šoloobvezne otroke. Tako da mogoče še kakšni zadnji izleti, kakšna refleksija, pospravljanje, pripravljanje oblek za šolo. V glavnem napeto, zaposleno, veselo, ampak vseeno par minut bi si vzela za to, da se ustavimo in premislimo tudi na temo, ki nas gotovo čaka tudi v prihajajočem šolskem letu ali sicer v življenju, in to so porazi, ne. Se pravi, vsi vemo, da ki smo že nekaj časa na zemlji, da je v življenju več porazov kot zmag, več dni, ko imaš občutek, da je vse naperjeno zoper tebe oziroma da ne ravno sodeluje stoprocentno s tvojimi načrti in da je treba znati s tem živeti. In mislim, da je to bistvo na neki način vzgoje, da otroka pripraviš na to realnost, ne. Se pravi, da bo ne bo vse lepo in prav, da bo znal vstati in iti naprej, ne. Tudi tako, da kot Jezusov križev pot, meni je vedno zelo lepo, ko gledam tisto, pade prvič, drugič, tretjič, ne. Se pravi, Jezusov križev pot je ta njegov zgled, ne, kako tudi on kot Bog je padel in mislim, Bog in človek, ne, v tem primeru svoji človeškosti seveda je padel in šel in potem nam pokazal, kako moramo znova vstati in iti dalje, ne. Se pravi, kdor vzame vsak dan svoj križ na rame in gre za menoj, ne. To je tisto bistvo njegove poti. In meni je vedno znova žalostno, ko spremljaš otroka v šolo in ko slišiš starše, ki rečejo: "Uživaj, zabavaj se," ne. Se pravi, to jaz mislim, da je zelo slaba popotnica, ne, ker ta otrok potem verjame, ne, svojim staršem, da je v glavnem pred njim ena taka svetla, krasna pot, kjer bodo vsi njegovi prijatelji in se mu dogajale same čudovite in krasne reči. In potem niti ne upa deliti s svojimi starši, ne, da bi omenil, ne vem, to pa to se mi je zgodilo, ne. Ker potem tudi, ker ni predvideno, ne. Predvideno je, da v glavnem, da si super in da sami uspehi so pred njim, in potem imaš te mladostnike, ki preprosto svoje stiske, svoje težave ne upajo deliti s tistimi, ki bi morali deliti, ne. In potem se te stvari rešujejo prek omrežij, potem si najdeš svojo, kot temu rečejo, pleme, ne, svojo identiteto potem, ki je ponavadi vezana na neko na težavo ali celo patologijo svojo. Potem si okrog tega ustvariš neko identiteto, ne vem, recimo, kot imajo zdaj ti transgender in take stvari. In potem si najdeš svoje pleme na ta način in se okrog tega konsolidiraš. Medtem ko prava funkcionalna družina ima to pred sabo, ne, da otroka opremi s tem, ne zdaj z nekim cinizmom ali z nekim defetizmom, ampak da rečeš: "Ti si to, ti imaš svojo identiteto, imaš varnost pri nas, ampak ko boš šel v svet, bo treba iti v," zdaj ne bi nujno uporabila izraza spopad, ampak v eno soočenje s svetom, ne, se pravi, z drugimi, ki imajo pa druge identitete. In se potem tam stehtaš, da tam vidiš, ne, kaj funkcionira, kaj ne.
Se pravi, in pri tem ti gradiš potem svojo identiteto, ne? In ko to otrok pač prihaja in odhaja od doma in se pravi od prostora varnosti, gotovosti, identitete in, in gre potem v ta spopad ali pa v to soočenje. In v tej dinamiki ga pač, starši moramo prestrezati, reflektirati, poslušati, mu tudi kaj povedati, ne. Se pravi, to je ta osnovna dinamika, ki potem vodi v neko zdravo eksistenco, ki zdravo osebnost, ki potem zna stati na svojih lastnih nogah, ne da bi imel potrebo mendrati vse okrog sebe ali pa iti v neki pretirani konflikt ali v premalo konflikta, ampak tako, pač z neko zdravo mero ene komunikacije s svetom. Zdaj, zakaj, se pogovarjamo o tem, ne samo zato, ker je začetek šolskega leta, ampak ker pač se nam je zgodilo pač, da je, pač en, smo zdaj en čas vlagali v en projekt, ne, in od našega otroka in pač je doživel neki poraz. In mi je bilo zanimivo opazovati, njegov pač midva z njegovim očetom, mislim, da sva dobro odreagirala, ponavljam, ne, pač smo nekako, smo rekli: "Ja, pač naredi še eno, vedno je še ena priložnost, gre še enkrat v to." Ga smo ga usposobili za to, ne, tudi čustveno in psihično in to, pač nič hudega, pač si poskušal, naslednjič bo šlo verjetno boljše. In, smo pač, nekako skušali sva nekako skušala res stati ob strani in, mislim, da smo super speljali. Je pa potem pač, v našo življenjsko zgodbo, pač vpletena še ena oseba, ki pa pač se mi zdi, da sem v tem pogovoru nekako zaznala to, kar se mi pa zdi, pred čimer bi rada opozorila, no, skratka, da, kako se ne odreagira v taki situaciji, ne. Na kratko, se pravi, otrok doživi en poraz, ni šlo vse po načrtih, recimo tudi družina je nekako vsa nekako v enem pričakovanju, ali bo ali ne bo. In potem pač, se zgodi pač, poraz, ne, ali pa če rečeš, pač ni mi uspelo, ne. Ne gre za nekaj, strašno, ne vem, ključnega, ampak pač en korak, ne. In pač ta oseba, ne, ko je pač vprašala: "Je bilo ali ni bilo, ne?" In pač otrok reče: "Ni bilo, ne, ni uspelo, ne." Potem je pač ta odrasla oseba je tisto, ko je ono nekako prav, nekako iz tega pričakovanja, da se bomo zdaj vsi skupaj nekaj veselili, nekega uspeha, ne, kar ono mrknila v sebe in ono tisto je izkazala neko razočaranje nad tem porazom in enostavno poniknila, ne, vase oziroma in kar hočem pri tem povedati, je to, ne. V taki situaciji odrasli absolutno moramo biti nekdo, ki nima nekega, kako bi rekla, pričakovanja zase. Zdaj, jaz potrebujem otrokovo zmago ali otrokov uspeh zato, da se bom jaz boljše počutil. Ali da bom jaz, da bo moj duševni mir ohranjen. Ali da bom jaz potrjen v svoji vrednosti, ne. Kot se pač to rado dogaja, ne. Pač, ampak sem jaz vem svojo vrednost v bogu, jaz vem svojo identiteto v bogu, jaz najdem svoj mir v bogu in sem potem ena taka oporna točka, v kateri potem otrok, je sprejet, ne glede na njegov uspeh ali ne, na njegove dosežke ali ne, na njegov dober ali slab dan, ne, in sem v nekem zdravem pogovoru, v nekem sočutju, hkrati pa tudi nekem miru, da znam to prenesti
In da, in da potem skupaj gremo dalje. Ne? Da ni, zdaj, da ne, ni da otrok potem. Ne? In potem sem se pogovarjala tudi s tem otrokom in sem rekla, kako si doživljal ti ta pogovor. Ne? Ko je v bistvu srečal to odraslo osebo, ki je v bistvu ni znala skriti ali pa ne vem, predelati to svoje razočaranje. In je ta otrok nekako ostal soočen s to, s tem, ne. Ta otrok je rekel, ja, sem čutil, da je bil razočaran ta človek nad mano, ne. Razočaran. In kako si potem se ti s tem soočil, ne. Je tako, da sem hitro zaključil pogovor in gremo dalje, ne. Se pravi, to je tisto, ko otrok ne doživi tega mirnega odziva, ne. Se pravi, pač ni ti uspelo, ti bo uspelo naslednjič, ne. Smo malo pač vsi razočarani ali pa ne vem, pač rajši bi videli, da bi bilo drugače. Ampak nič hudega, bomo prespali, gremo dalje, ne. Ko pa ni, je tisto, smo razočarani, smo mislili drugače, ne vemo s svojimi čustvi, kako, ne. Potem pa to breme pade na otroka. Ta otrok, ne glede na to, koliko je star, pač v tej ranljivi situaciji je rabil neko oporo, ki je ni dobil. In kaj se zgodi? To breme pade na ta mlada ramena in potem ta otrok ponavadi se distancira od sebe, čuti, nisem vreden, v razočaranje sem, nisem v oporo svojim staršem ali pač v tem primeru tej odrasli osebi. Ta odrasla oseba je pričakovala neki fiks od mene oziroma neko podporo ali neko, kako bi rekla, neko potrditev in jaz tega nisem bil sposoben, ne. In to recimo zdaj v našem primeru ni bila neka travmatična izkušnja, ker ta oseba ni bila v tem primeru oče ali mama, ne, je pač bila v bistvu relativno ne tako bistvena oseba v otrokovem življenju, ampak si predstavljamo, ne, kako je to, ko ti ena bistvena oseba, od katere bi rabil bistveno to podporo, v bistvu od tebe pričakuje, da si ti za njega odrasla oseba. Se pravi, da ti njemu rešuješ njegove težave, da ti njegova čustvena stanja urejaš, ne. In to je, in to smo seveda vsi kdaj doživeli, ne, eni bolj ali manj. In kako zelo važno je, da mi kot odrasli ljudje se zavedamo tega, kako zelo bistveno, da smo mi tisti, ki odrastemo. Mi nimamo pravice lebdeti v svojem najstništvu ali nedoletnosti tam večno, ne. Ne. Ko ti imaš enkrat eno osebo, za katero skrbiš, in to so recimo konkretno tvoji otroci ali pa tudi sicer, ti si dolžan odrasti. Ti si odrasteš pa samo takrat, ko se opreš na božje otroštvo, ne, se pravi, da si ti božji otrok in od tam ti črpaš svojo vrednost in svoj mir in potem si v glavnem od potem lahko ena oseba, ki daje. Ne, ki potem skozi tava okoli in sprejema od tu in tam neke potrditve, ampak da si ti tisti, ki v glavnem nekaj daješ, ki nekaj nudiš ali pa vsaj utrpevaš, da znaš nekako, če drugega ne, nekako stoično prenašati udarce življenja in da si drugim nekako v oporo, zlasti pa seveda svojim otrokom, ne. To sem v bistvu želela deliti. To, kot je rekla Hannah Arendt, ko je spremljala pač te procese, v katerih so obsojali naciste, ko je rekla: "Nihče nima pravice samo ubogati." Se pravi, ko so pač ti nacistični voditelji na sojenjih rekli: "Ja, jaz pač nisem, jaz sem pač samo upošteval navodila, sem, vodstvo je reklo to, jaz sem naredil to, meni se je sicer zdelo malo čudno, to so bili neki zločini proti ljudem, ampak pač je vodstvo tako reklo." No, in potem Hannah Arendt, filozofinja, je rekla: "Nihče nima pravice samo ubogati, ne." In kot tudi danes v naši cerkveni situaciji podobno velja, pač nihče ni odvezan od odgovornosti, ne, nimamo pravice samo nekaj kimati in reči: "Ja, pač če vodstvo tako reče, meni se sicer zdi malo v nasprotju s tem, kar je nauk cerkve pravi ali pa ne vem kaj, cerkvena zgodovina uči, ne, ali pa ne vem, na političnem področju, ne, sicer so neki zakoni,
ki vedno bolj kažejo to, da lahko ti zasužnjuješ sočloveka, se pravi, ti lahko svojega otroka ubiješ, lahko si ga kupiš po internetu, lahko ga, če ti paše, pač ga delati kariero, pa ga daš kar v vrtec, ker pač tebi je, ti moraš razvijati sam sebe in tako naprej. Ne, so, ampak glej, če je to dovoljeno, pač bom pač tako naredil, ker pač je, ne vem, ali pa v covidu, ne, pač če rečejo maske gor, maske gor, če je treba nepreverjene cepiva vase imati, bom pač imel, pač če so tako rekli, neke avtoritete pač je. Ne, se pravi, kot je Hannah Arendt rekla, nimamo pravice do tega, se pravi, mi smo dolžni biti odrasle osebe ali pa pač razmišljujoče osebe oziroma osebe, ki preverjajo, kaj o tem misli Bog. Tudi v tem primeru jaz bi to aplicirala in bi rekla, nihče nima pravice ne odrasti. Ne? Se pravi, mi smo dolžni odrasti tam do, jaz bi rekla, do srede 20-ih let, ne? Svojih si prav gotovo tudi biološko in vse možgansko imaš vse predispozicije v zadostni meri, da ti, če se tega resno lotiš, odrasteš, ne? Odraščamo, mislim, zorimo celo življenje, to seveda drži, ampak temeljno, da si ti izdelaš svojo osebnost in jo sprejmeš to odločitev, da boš, ne boš neka večna žrtev tavajoča, ampak da si ti en odrasel človek, ki predvsem nekaj nudi, ki zna konstruktivno reševati stvari in da predvsem si blagoslov svojim in tudi širše, se pravi, nihče ni nima pravice reči, jaz sem še kar malo tal, jaz sem še malo lutal, ne, in ves svet nam govori, ja, nič, onstran definiciji smo, onstran zakonitosti, onstran identitete, vse je fluidno, vse je tako, ne, v nastajanju, nobenega stavka ne smeš končati z piko, kaj šele z vzklikom, vse mora biti en večni vprašaj, vse mora biti eno večno, večna nejasnost, ne. In do tega mi nismo upravičeni. Ker za vsakim takim stavkom, ki je kar nekaj vprašaj, pa je vse v nekih dvomih, nekih meglah, ostanejo na cedilu tisti, ki so najbolj ranljivi. In to so otroci in tudi mladostniki. Imejmo to pred sabo kot en izziv. Hvala za vašo pozornost in s Bogom.